Spoštovano občinstvo, dober večer. Veseli smo, da ste nocoj z nami na premierni uprizoritvi letošnje domače gledališke predstave Pri belem koničku, posvečene 30. obletnici samostojnosti Republike Slovenije. Premiera je vedno nekaj posebnega. Pred njo se porajajo številni dvomi in vprašanja, ki si jih celotna zasedba postavlja z mislijo na vas, dragi gledalci in drage gledalke. V imenu vseh na odru in tistih, ki se nam bodo še pridružili, si bom dovolila reči, da ste neprecenljiva nagrada za ves vložen trud in ljubezen do ljubiteljskega odra, ki se na Studencu boji že vrsto let. Vsem ustvarjalcem predstave izruči simbolna zahvala. Najprej mi dovolite, da navedem tiste, ki smo jih nocoj spremljali na odru. To so Pija Brodnik, Thank you.
Špela Primer. Jože Dunšek. Tina Debevec. Gregor Ravnik. Rok Bavčer. Marca Plekutnik. Gaja Hribar. Rajko Majdič. Matej Aldo. Ana Plakutnik. Matjaž Šmalc. Valentina Prašnika. Matija Mariček. Florian Zabret. Katja Mihelčič. Žana Hribar. In Jože Prašnikar. Cvetje sta prejela tudi zbor in ansambl gledališča Studenec, ki ga nocoj sestavljajo. Tinkara Kukovič, Manca Kukovič, Gaja Ana Zvonar, Tadej Kukovič, Jernej Vinčnurer in Blaž Avsenik. Zdaj pa na oder vabim še vse tiste, ki so sicer pod, pri, za ali nad njim in so ravno tako zaslužili za današnji premierni dogodek. Naj se na tem mestu zahvalimo tudi cvetličarni Omers iz Domžal, ki je podarila čudovito cvetje. Enega smo pa izpustili in se zato upravičujemo, Žiga Šmalc. Zdaj pa še k ozadju in ospredju in kjerkoli že vse ste, tudi tam gor, ne? Koordinatorka vaj je bila tudi letos Eva Doliner. Koordinatorka zbora je Zinka Skoporc. Šepetavka je bila tudi letos Neva Mauser-Lenarčič. Inspicientka Marta Majdič.
Za ozvočenje je poskrbel Rado Černe, za mikrofone pa Anže Cerar in Klaudija Gregorin. Za osvetljavo skrbi Janez Mlakar, za svetlobne učinke pa Mira Mlakar. V pomoč so ima Andrej Testen, Nika Primer in Jasmin Šetič. Za rekvizite je poskrbel France Stražar. Da mislim, da danes nekaj. Hvala tudi zborovodi Karlu Lestovcu. Zahvala gre tudi koreografinji Sabini Selan, maskerju Sašo Benetu, frizerki Mateji Gradišek. Besedilo pesmi je prispeval Bernard Miklanc. Za kostume je poskrbela Andreja Stržina. V pomoč je bila Lucija Klavčič. Izdelava izvrstne scene letos pripada Florjanu Storemšku, ki so mu bili v pomoč France Rehar, Sreča Urankar, Janez Vesel in Bojan Godlan. Že 28. leto je svoje slikarsko delo, tokrat Bohin v ozadju, prispeval Jože Nabodnik. Za poslikavo preostale scene sta poskrbila Avguštin Gales in Urška Gregorič. Slišim, da gospoda Nabodnika danes ni, je pa nekaj tudi doma žena, nekaj pride po rožicam. Hvala tudi lektorju Ljubiku Kaluži. V čast nam je, da je skladatelj in glasbeni producent predstave Slavko Avsenik Mlajši.
režiser in pisec priredbe pri Belem koničku pa je kdo drug kot Alojz Stražar. Bi se radi tudi vsem sponzorjem, ki že vrsto let podpirajo in omogočajo izvedbo kulturnega poletnega festivala Studenc. Posebej smo hvaležni podjetju SAM, ki letos praznuje 30 let in je že vrsto let generalni sponzor poletnega gledališča Studenc. Zahvala gre tudi podjetju Roltek iz Doba, posebna zahvala pa gre občini Domžale. En ogromen hvala pa gre podjetju, ki nam je omogočilo menjavo svetlobnih teles, to je elektroenergija. Prav tako se zahvaljujemo podjetju Lumenija iz Kandrž, z njihovo pomočjo smo namreč posodobili gledališko elektrifikacijo. Vhod v gledališče nam že vrsto let ureja vrtnarstvo Tratnik, za kar smo mu iskreno hvaležni. Ne nazadnje hvala tudi Radiju Ognišče, osrednjemu medijskemu sponzoru. Ostalim sponzorjem, ki vsak na svoj način omogočate, da kultura na Studencu lahko še naprej vsako poletje znova oživi. No, pa smo pri koncu. Dragi obiskovalci, hvala za pozornost in srečno pot domov.